besedo. Skratka, samo par besed, potem pa Maja prevzame besedo. Kot vidite, skratka, tema tega referata je gospodarska zgodovina gozdov na Solčavskem in okolici od 12. do 18. stoletja in njen vpliv na vrstno sestavo gozdov. In sicer struktura predavanja bo takšnale. Najprej bo Maja nekratko predstavila svoje palinološke metode, ker so te predvidevajo za večino publike manj, torej so razmerno nove oziroma so vam slabše znane od tipičnih zgodovinopisnih metod dela. Sledi seveda sam časovni prikaz gospodarske zgodovine gozdov na Solčavskem od 12. do 18. stoletja in potem seveda še sklep na koncu. Hvala, čisto na kratko, da predstavim palinološke raziskave. Gre za proučevanje fosilnega cvetnega prahu. Vsi veste, da spomladi, poleti rastline cvetijo in ta cvetni prah, pač pri vetrocvetka ga je veliko, prenaša veter in se odlaga na različne površine, tudi jezera in močvirja, kjer se pa v ustreznih razmerah, se pravi ob tem, ko je prekrit z vodo ali pa v kislem pH-ju, tudi v šotiščih lahko ohrani več 100, tudi 1000 ali pa več 10-100 tisoč let dolgo. In rastline proizvajajo pelod različnih oblik in glede na pač to obliko peloda lahko določimo, kateri vrsti oziroma pogosteje rodu rastlin pač to pelodno zrno pripada. In tako lahko rekonstruiramo pač sestavo okoliške vegetacije v okolici nekega jezera, močvirja. In tako kot se spreminja ta vegetacija okrog tega jezera, tako se spreminja tudi ta pelodni zapis v jezerih, močvirjih, od starejših plasti spodaj pa do vse mlajših plasti zgoraj. In so zato jezera in mokrišča dober paleokoljski arhiv, ker je tam shranjeni so pač mikroskopski, makroskopski ostanki rastlin, živali, tudi glede kemična sestava sedimenta se spreminja in so zato dober vir podatkov o nekdanjem okolju. In palinološka preiskava poenostavljeno povedano poteka tako, da gremo pač palinologi na teren, vzamemo vzorce jezerskega, močvirskega sedimenta, te vzorce potem v laboratoriju pripravimo, da pač odstranimo sediment, na koncu ostane samo cvetni prah ali pelod, ki ga potem opazujemo pod mikroskopom pri 400-kratni povečavi, identificiramo pelodna zrna in potem na koncu izdelamo pelodni diagram. In na takih pelodnih diagramih je običajno prikazana recimo na levi strani globina te vrtine, potem tudi ocena starosti, ki temelji na radiokarbonskih datacijah in časovni model, ki je običajno v letih pred sedanjostjo, se pravi pred letom 1950, ali pa tudi v časovni skali našega štetja pred našim štetjem, in pa potem rezultati, koliko vsaka vodoravna črtica pomeni en vzorec, koliko odstotkov recimo je pred 9000 leti v okolici Bele krajine raslo bukve, najdemo tudi ostanke mikroskopskega oglja in pa tudi ocenimo, koliko je bilo peloda dreves in drugih zeli, in kar je pokazatelj odprtosti krajine. In na to se seveda vpliva lahko klima, človek ali pa interna vegetacijska dinamika in velikokrat vsi trije faktorji skupaj, zato je tudi pomembno multidisciplinarno, interdisciplinarno sodelovanje med vedami, da lahko bolje razumemo okoljske procese. In tako raziskavo smo pač naredili tudi na Solčavskem in pač pelodni diagram, z tega bo v nadaljevanju pokazala, Žiga bo pač tudi naredil primerjavo z zgodovinskim dogajanjem in pa razvojem vegetacije, ki kaže ta pelodni diagram. Hvala. Torej, skratka, rezultat manjega dela, kot vidite, na podlagi zelo obsežnih raziskav je dejansko narisala tudi pelodni diagram za torej Šotno barje, Burjeva mlaka na zahodnem Solčavskem. In namesto, da bi vsak od naju rezultate, do katerih so prišla skupaj, predstavljala ločeno, jih predstavljala seveda skupaj na interdisciplinarni način. Smo torej, kot vidite na pelodnem diagramu, začenjamo torej z presekom, ki se začne nekje ne po sredini 11. stoletja in končujemo najprej v tem prvem delu predavanja nekje s to točko, ki sega tam nekje do okvirno 14. stoletja, kot vidite. In kar vidimo na tem pelodnem diagramu, je, da seveda v tem času pride tako do obsežnih krčenj gozda, do obsežnega krčenja gozda, kot tudi, da pride do ogozdovanja.
Kaj vemo v bistvu iz pisnih virov iz tega obdobja na Solčavskem in v njegovi širši okolici? Vemo, da je v samem Gornjem gradu vsekakor že pred ustanovitvijo tamkajšnjega benediktinskega samostana okrog leta 1140 stala farna Cerkev. To pomeni, da je bila seveda Zadrička dolina do neke mere že poseljena, da ta kolonizacija še ni takrat šele začela. Poleg tega, seveda, torej ob tem pa, da je bila Zadrička dolina do neke mere že poseljena pred letom 1140, v tolikšni meri, da je tam že obstajalo farno središče, pa vendarle vse samotne kmetije tam nikakor še niso nastale do sredine 12. stoletja. To nam nenazadnje izpričuje samo ime kmetije Podrečnik nad Gornjim gradom. Kot vidite, smo v neposredni bližini Gornjega gradu na pobočju in torej to ime Podrečnik seveda izhaja iz starega romanizma v slovenščini podreka, kar pomeni patriarh. In dejansko to potrjuje, takšno etimologijo potrjuje tudi ta zapis iz Urbarja iz leta 1426, torej Primos Patriarchtum na patriarhovi zemlji. In ta zapis nam dokazuje, da seveda ta kmetija, razen če bi slučajno, kar je pa zelo redko, pozneje spremenila svoje ime, ni nastala pred letom 1140, ko je patriarh pridobil posest na tem ozemlju. V podobnem času, torej sredi 12. stoletja, se omenja prvič tudi cerkev na Obirskem, recimo, smo spet na območju tipičnih gorskih samotnih kmetij, torej podoben tip poselitve kot denimo na Solčavskem. Stoletje pozneje, sredi 13. stoletja, je seveda kolonizacija do stoletja pozneje že bistveno napredovala, še vedno pa je bila v teku. To dejstvo, da je bila kolonizacija sredi 13. stoletja živahna, nam dokazuje nenazadnje listina iz leta 1250, s katero je v bistvu oglejski patriarh vnovič potrdil gornjegrajskim benediktincem izključno pravico do krčenja gozda z namenom kolonizacije, z namenom ustanavljanja novih kmetij. Samo torej benediktinski gornjegrajski samostan je na Gornjegrajskem to smel početi. Ta listina je torej leta 1250, gre za vnovično potrditev, potem, ko je prišlo do spora, ker so patriarhovi uradniki v bistvu overali kolonizacijska prizadevanja, kolonizacijsko delo Gornjegrajskega samostana. Skratka, če je do takšne listine prišlo leta 1250, do nastanka takšne listine prišlo leta 1250, in to vsekakor dokazuje na to, da je bila kolonizacija v tem času tudi živahna. In podobno, torej v tem času, še vedno sredi 13. stoletja. Iz tega časa izhaja v bistvu prvi pisni vir, ki spričuje neko krčevino, očitno agrarno rabljeno na severnem Solčavskem samem. Namreč v listini iz leta 1268 je omenjeno, kot vidite, ledinsko ime Lozek, skratka gre za Golo brdo, če prevedemo. Vidite, da gre za del grebena na zahodu severnega Solčavskega, ki le redko kje presega 1500 metrov nadmorske višine. Današnja potencialna klimatska gozdna meja na bližnji Olševi bi bila približno pri 1900 metrih nadmorske višine, se pravi krčevina tukaj na tem grebenu je vsekakor antropogenega nastanka in jo je smiselno povezati s pašo na tem grebenu. Nadalje v istem času, sredi 13. stoletja, je izpričana živahna kolonizacija v zgornji dolini Bele v bližini Solčavskega, se pravi smo tukaj na Koroškem. Omenja se sredi 13. stoletja 36 novin, 36 novih samotnih kmetij tukaj v zgornji dolini Bele. Poleg tega na to, da je bila kolonizacija tedaj še živahna, ali pa da se vsaj še ni zaključila dolgo pred tem. Na to nam nakazuje torej notica v Urbarju iz 60. let 13. stoletja, ki pravi, da je potrebno preveriti, ali število evidentiranih kmetij še ustreza dejanski stvarnosti, ali pa so nastale že kakšne nove kmetije, oziroma ali je katera od evidentiranih kmetij propadla. Skratka, smo še v sredi 13. stoletja, smo še v obdobju živahne kolonizacije. No in stoletje pozneje, sredi 14. stoletja, je nastala listina, torej prva ohranjena listina, ki izpričuje obstoj večjega števila kmetij na samem severnem Solčavskem. Torej 1355. leta je sumarno omenjenih 10 kmetij in 9 od njih imate tukaj, torej lokalizacijo 9 od teh 10 kmetij, najverjetnejšo lokalizacijo imate označeno na tej karti, vidite pa tudi, kje se nahaja barje, ki ga je analizirala Maja v bližini teh kmetij.
Ravno tako sredi 14. stoletja, torej leta 1365, se prvič omenja v ohranjenih virih Cerkev Marije Snežne v Solčavi, kar nam spet dokazuje na to, da je bila kolonizacija takrat že vsaj v zelo zreli fazi, če ne že v celoti zaključena. In dejansko je pa zanimivo to, če se zdaj osredotočimo na posamezne segmente tega izseka pelodnega diagrama, ki ga zdaj obravnavamo, da kot vidite, je tukaj prišlo do seveda znatnega krčenja gozda, kar kaže povezati z kolonizacijo. Vidite, da je ta kolonizacija očitno v znatni meri v 12. 13. stoletju, kar se lepo ujema s pisnimi viri, zajela v znatni meri območja bukovega in jelovega gozda. Kar pa vidite, in to je informacija, ki je povsem nova iz pelodnega diagrama, da je, kot kaže, tudi kuga sredi 14. stoletja imela vpliv na samo poselitev na Solčavskem, noben pisni vir o tem ni ohranjen. Tukaj pa vidite neko zaraščanje pokrajine in kar je pomembno, vidite zaraščanje pokrajine z bukvijo, z jelko, to niso pionirski vrsti. Trajalo je desetletja, da so odrasle bukve, jelke, skratka gre za neko trajnejšo opustitev kmetij, znatnega števila kmetij, ali pa saj trajno zmanjšanje opustitev znatnega števila kmetijskih površin. In dejansko ta podatek je relevanten zato, ker današnje študije poudarjajo v bistvu to mezoregionalno raznolikost v demografskih učinkih kuge sredi 14. stoletja v Evropi. Torej, nekatere regije so bile res močno prizadete, druge pa ne. Torej, smrtnost je ponekod res visoka, drugod ne. In tukaj imate mezoregionalne razlike. Raziskave Jožeta Koropca, Spohorja in Kozjaka kažejo pa še na mikroregionalne razlike. Skratka, mi pa na osnovi tega pelodnega diagrama zdaj precej dobro vemo, da je kuga sredi 14. stoletja najverjetneje prizadela v znatni meri tudi Solčavsko in njegovo bližino. In še nekaj, torej lahko je šlo v tem primeru bodisi za tole prvo kugo, v poznih 40. zgodnjih 50. letih, lahko bi šlo tudi za drugo kugo, Pestilentia secunda, ki še vedno smo sredi 14. stoletja. Ampak skratka, kuga je tukaj dejansko vplivala na samo poselitev Solčavskega sredi 14. stoletja. Zdaj smo pa po tej kugi, smo v času, ko kot vidite, sledi vnovična demografska rast. Vnovič bodi si krčijo zaraščene kmetijske površine, prav verjetno je pa, da tudi ustanovijo še kakšno novo kmetijo, da ustanavljajo tudi še nekaj novih kmetij. Kako se zdaj to vidi na pelodnem diagramu? Kot vidite, tukaj po eni strani upade ta delež jelovega, bukovega peloda, v istem času poraste delež jelševega gozda. Tukaj gre lahko bodisi za specifične agrarne rabe, lahko bi šlo za požigalništvo, kajti požigalništvo je deloma bilo izvajano na območju jelševih gozdov na Solčavskem, jelševega grmičevja na Solčavskem. Lahko bi šlo pa tudi za specifične razmere iz barja samega, kajti jelša se pojavlja tudi na obrobju tega ozorčenega barja. Kaj še vidimo? V tem istem času poraste, kot vidite, delež peloda trav in tudi sekundarnih, torej antropogenih indikatorjev, pašnih indikatorjev, trpotca pelina. In še nekaj, v istem času se prvič pojavi tudi pelod žit poleg rži, rž se je ponekod že prej pojavljala, druga žita se zdaj prvič pojavijo in od tu dalje, ravno iz časa te demografske rasti po kugi dalje, imate potem žitni pelod zastopan v vseh, kot vidite, analiziranih pelodnih vzorcih, vse do opustitve žitne pridelave sredi 20. stoletja. Tukaj imate podatke o znatni žitni pridelavi teh kmetij v poznem 18. stoletju v bližini pelodne vrtine. No, iz tega istega časa, te demografske rasti, je ohranjen tudi prvi urbar, iz tega časa, v tem času je nastal prvi ohranjeni urbar gornjegrajskega gospodstva v 20. letih 15. stoletja, ki razen redkih izjem že dokumentira seveda obstoj vseh poznejših kmetij na tem ozemlju. Se pravi, kolonizacija je bila potem do drugega desetletja 15. stoletja razen redkih izjem zaključena.
In po kolonizaciji se seveda začnejo danes že večkrat omenjene obsežne agrarne rabe gozdov. Tukaj vidite obsežne staleže živine teh kmetij leta 1542. Tukaj imate merilo, toliko visok stolpec kaže 30 živali. Skratka, vidite te kmetije v bližini paleontološke vrtine, so recimo redile 1542, leta tam od 42 pa do 110 ovac. In od 6 do 20 glav odraslega goveda. Morate se seveda zavedati, da je bila ta živina bistveno manjša kot danes, ko razmišljate o okoljskih vplivih te živinoreje. Tukaj vidite še primer kmetije v neposrednji bližini paleontološke vrtine njenega inventarja iz leta 1716, vidite torej 16 odraslih goved in tako naprej. In samo par primerov teh agrarnih rab gozdov, mogoče takšnih, ki danes še nismo posebej obravnavali. Po eni strani klestenje smrekovega vejevja za steljo. Tukaj vidite, da je to izpričano na tem območju od prehoda iz 16. v 17. stoletje naprej. Tukaj vidite smreče klestiti na gnoj. Ravno tako seveda uporaba praproti za steljo, kar je dolgoročno vodilo v degradacijo gozdnih prsti. In že večkrat omenjeno požigalništvo, ki je bilo izvajano bodisi na način, kakršnega je predstavil Filip na Pohorju, se pravi v odraslem smrekovem gozdu. Les je bil uporabljen bodisi kot stavbni les, večinoma kot stavbni les, če govorimo v času od 17. 18. stoletja dalje. Na tej krčevini so pa potem gospodarili, kot je Filip opisal, s tem, da so to te štore in vejevje, vrhovje požgali, potem tukaj kakšne 2 leti pridelovali žito, potem območje uporabljali kot pašnik in slednjič spet pustili rast gozdu. Poleg tega principa, ki ga je predstavil že Filip, se je pa pojavljalo požigalništvo, kar sem nakratko že omenil, na Solčavskem tudi v mladem Jelševem gozdu. In tukaj so bili potem ti požigalniški cikli bistveno krajši. In s pisnimi viri lahko temu požigalništvu v Zgornji Savinjski dolini sledimo od 16. stoletja dalje, pa seveda do sredine 20. stoletja, ko so to prakso opustili, ker je bila tudi formalno prepovedana, hkrati pa seveda je tudi čas popuščanja demografskih pritiskov, manjšanja agrarne gostote. Zdaj smo pa seveda v tej mlajši fazi pelodnega diagrama, tam bliže od 120 cm pod površjem. Kot vidite, tukaj pelodni diagram še vedno zelo jasno kaže na pomembne spremembe v zastopanosti nekaterih, predvsem drevesnih, pa tudi nekaterih drugih rastlinskih vrst ali pa rodov. Ampak časovna resolucija je pa zdaj tukaj bolj groba, kot vidite. Torej, te intervali datumov so daljši, zato je neposredno usporajanje s podatki iz pisnih virov zahtevnejše oziroma ponekod tudi manj gotovo. To je vsekakor obdobje, v katerem se je zgodila druga prelomnica v zgodovini gozdov na Solčavskem in v Zgornji Savinjski dolini. Se pravi, prva je bila tista v času, ki jo obravnavamo, od 12. stoletja naprej. Prva je bila obsežna srednjeveška kolonizacija, pozno srednjeveška višinska kolonizacija. Druga prelomnica je pa vzpostavitev lesne trgovine na dolge razdalje. In kdaj se to zgodi? To se zgodi že v prvi polovici 16. stoletja, je dokazljivo znatno plavljanje lesa z območja današnje občine Luče. Odlično. Medtem ko potem od poznega 17. stoletja naprej je pa prvič to jasno izpričano tudi Solčavskega in dejansko so plavili predvsem smreko in macesen. Buku ni primerna za plavljanje in potem seveda približno od Ljubnega naprej so pa ta plavljen les vezali v splave. Deloma je šlo za hlodovino, v večji meri pa za žagan les vezan v splave. In dejansko kvantitativne podatke o količini tega lesa, ki so ga prodali iz Zgornje Savinjske doline, kvantitativni podatki obstajajo iz časa od 19. stoletja naprej, za 2 minuti ali pa 3 bom še prosil. Okrog leta 1840 vemo, da je v celoti Zgornje Savinjske doline v obliki splavov šlo bodisi 500, bodisi 1900 splavov, žal takšna velika razlika, zato ker ne vemo, ali je 1800 splavov od teh 1900 dejansko fizičnih splavov, ali so to zgolj splavi kot merske enote, ki so zgolj četrtina
fizičnih splavov, v poznem 19. stoletju pa zelo jasno vemo okrog 2000 splavov na leto, kar bi ustrezalo nekaj manj kot 40,000 kubičnim metrom lesa na leto iz Zgornje Savinjske doline. In dejansko politične spremembe poznega 17. in pa zgodnjega 18. stoletja so tu igrale pomembno vlogo. Zmerom v Požarevcu leta 1718 Habsburška postaneta oba bregova Save, kot vidite na območju severne Bosne in Srbije, in to je seveda bistveno podaljšalo plovno pot za splave iz Zgornje Savinjske doline. In Zgornja Savinjska dolina je bilo v bistvu edino območje, od koder je bilo mogoče spraviti velike količine smrekovine po zelo enostavni, ceneni vodni poti na območje Osrednje Panonske kotline, recimo na območje Slavonije, kjer sicer so obstajali gozdovi, ampak ne smrekovi gozdovi. Smreka je bila pa pomemben gradben les v tem času in cenen gradben les. In dejansko ta lesna trgovina se zagotovo do neke mere zrcali tudi v tem obsežnem nihanju smrekovega peloda. Ob tem pa obstajajo na pelodnem diagramu še nekatere vsebine, ki jih ne moramo v celoti še razložiti, recimo tale spreminjanje deleža borovega peloda bi lahko do neke mere odsevalo spremembe vegetacije na Barju samem, tam se pojavlja rdeči bor, tam se pojavlja rušje, lahko bi do neke mere odražalo tudi nadregionalne razmere, v primeru bora, ampak pisni viri nam do neke mere v majhni meri nakazujejo, da bi lahko šlo tudi za lokalne podatke. Tukaj vidite za 4 od 6 tu označenih kmetij, vemo, da so sredi 18. stoletja dejansko imele gozdove smreke in bora, in potem, kar pisni viri nakazujejo, do poznega 18. stoletja so ti gozdovi bili v večji meri smrekovi, in morda se to v manjši meri kaže tudi na samem pelodnem diagramu. Podatki o drevesnih vrstah v pisnih virih so sicer redki. Tukaj imate en redek primer, torej za območje tega grebena, vemo, da je že po podatku iz leta pred 1677, je torej del tega pašnika bil povsem brez drevja, na delu pa so se pojavljale smreke, jelke in malo bukve, pravi vir. Tipično pa so podatki o drevesnih vrstah, če so sploh ohranjeni, se nanašajo zgolj na posamezne parcele in so povsem nereprezentativni v pisnih virih. Skratka, na tej osnovi lahko zaključiva, da je človek vsekakor v obravnavanem času temeljito zmanjšal gozdne površine in tudi temeljito vplival na samo vrstno sestavo gozdov, da je interdisciplinaren palinološko-historičen pristop dal boljše rezultate, kot bi dal zgolj disciplinaren pristop, da pa seveda obstajajo tudi določeni izzivi, ki jih interdisciplinarno delo ne more v celoti še preseči, kot je recimo vprašanje različnega prostora, na katere se podatki nanašajo, recimo zelo lokalni podatki o drevesnih vrstah v pisnih virih, pa do neke mere regionalni, celo nadregionalni podatki na pelodnem diagramu, tudi datacije so različno podrobne v obeh tipih virov. Toliko za enkrat. Hvala lepa.